obstaja kotiček, za katerega se je narava še posebno potrudila. To je domovina nepreglednih gozdov, svobodnih ptic in ponosnih zveri. Kraj srečanja z dih jemajočim podzemnim svetom in pokrajina vznemirljivih zgodovinskih spomenikov. Pridite sem in bo kot bi vstopili v drug čas, na drug svet. Ta čarobni kotiček je biser, eno najlepših doživetij, ki vam jih lahko življenje ponudi. Pravimo mu zeleni kras. Je razgiban in čudovit, pravšnji za to, da ga čim prej tudi pobliže spoznate. Golo pokrajino krasa so najbolj zaznamovale močno prepustne karbonatne kamnine. Voda z površja hitro oteka, ter se v veliki količini zbira in pretaka v podzemlju zelenega krasa. Na površju medtem izrisuje značilne sledi odtekanja. Žlebiče, škavnice, vrtače, udornice, kraška polja. Vse do pozne pomladi ohranja snežnik belo pokrivalo. Goro lahko vidimo z vseh koncev zelenega krasa. Njen vrh pa je zaradi izrednega razgleda priljubljena izbira pohodnikov. Kljub obilici padavin pa na snežniku ne bomo videli ene same reke ali potočka. Deževnica preprosto ponikne v prerešetan kraški svet. Zato pa se na površju vsako leto znova razživi pravi botanični vrt stoterih rožic. Tik pod snežnikom srečamo nepregledne dinarske gozdove. Največje strnjeno in neposeljeno gozdno območje v Sloveniji. Prostrani gozd je poln divjadi. V njegovih odročnih kotičkih so skrita domovanja medveda, volka in risa. Največje zveri in druge avtohtone živali so v velikem gozdnem prostranstvu našle zatočišče, kakršnega v gosteje poseljenih predeljih Evrope ni nikjer več. Posebnost evropskega formata so tudi obsežna suha kraška travišča v podnožju snežniških gozdov. Med slikovitimi kraškimi polji notranska pokrajina pokaže svoj drugi obraz. Ljudje tu živijo v zaselkih in vaseh, stisnjenih pod rob gozdnatih uspetin. Tradicionalno so povezani s kmetijstvom, živinorejo in gozdarstvom. Velika kraška polja kosijo poleti, preden jih jesensko deževje spremeni v velika jezera. Presihajoče Cerkniško jezero je eno izmed čudes sveta. Kot največje te vrste v Evropi je v vseh letnih časih pravi magnet za obiskovalce. Z obiljem vode pa privlači tudi številne vrste vodnih, močvirskih in travniških ptic, dvoživk in rib. Izginule vode Cerkniškega jezera se nam spet prikažejo v kraški dolini Rakov-Škocjan. O tem, da je bil del doline nekoč podzemna jama, pričata oboka, ki jo poznamo pod imenoma Mali in Veliki naravni most. Po dnu doline se vije struga reke Rak, popolnoma nezemeljskega videza, zaradi impresivnega vzorca v mah oblečenega kamenja. Kraška polja ležijo na različnih nadmorskih višinah. Po njih se pretaka ena sama reka, ki svoje ime spreminja iz polja na polje in jih do izliva v Savo tako zamenja kar 7. Kot po stopnicah se voda z Babnega polja preliva na sosednja, čedalje nižje ležeča polja, vse do Planinskega polja, kjer se ji v podzemlju planinske jame pridruži še reka Pivka. Vsa voda spet ponikne in se pojavi v izvirih Ljubljanice, na pragu slovenske prestolnice. Na Bloški planoti voda ni tako svobodna. Dolomitne kamnine ji preprečujejo, da bi si pot prosto utirala skozi podzemlje in se zato razliva v čudovitih okljukih Bloščice ter drugih potokov. Pisanemu bloškemu cvetju sledi še bolj živahna druščina metuljev, kačjih pastirjev in drugih živali. V barih ob Bloščici pa najdemo tudi zanimive mesojede rastline, ki svojimi lepljivimi listi lovijo neprevidne žuželke. Bloke veljajo za zibelko smučanja v Evropi.
Mrzle in trdovratne zime so domačine za smuči navdušile že v daljni preteklosti, ko so na njih potovali, trgovali in celo novorojence peljali k krstu. Pomladanski in jesenski nalivi pripeljajo vodo v kraška nedrja. Na površju Pivške doline se pojavijo številni izviri in bruhalniki, ki pridno polnijo kraške kotanje in polja. Nastanejo Pivška jezera, ogrlica presihajočih jezer, ki se s poletjem spremenijo v čudovite cvetoče vrtove. Ko se jezera napolnijo, oživi tudi Pivka, znamenita kiparka Postojnske jame. Dih jemajoče podobe že več kot stoletje privabljajo milijone obiskovalcev. Zanimivost so si prišli ogledati tudi mnogi kralji in predsedniki, ter svetovno znani umetniki in znanstveniki. Slikovite podzemne dvorane človeka osupnejo. Ogled te pravlične dežele pa ostane nepozaben tudi zaradi razburljive podzemne vožnje z vlakom. Pred očmi obiskovalcev ostanejo skriti avtohtoni prebivalci Postojnske jame. Od svetovno znane človeške ribice do jamskih rakcev, polškov, pajkovcev, hroščkov in kakšne druge od stotih različnih jamskih živalic. Ne čudi, da se je ravno v teh krajih rodila znanstvena veda krasoslovje, saj si svetovno znani pojavi in lokacije kar sledijo. Križna jama je znamenita zaradi podzemnih jezer s sigastimi pregradami in najdišča kosti jamskih medvedov. Planinska jama pa se denimo ponaša z največjim sotočjem podzemnih rek v Evropi. Postojnska vrata so tudi prostor, kjer se Panonska nižina Sredozemlju najbolj približa. Skozi osrčje zelenega krasa se zato že stoletja vije najbolj priročna prometnica med srednjo in vzhodno Evropo ter Jadranskim morjem. Območje zelenega krasa že skozi vso zgodovino tako zaznamujajo prometne poti, premiki ljudstev in njihovih vojska. Ob teh pomembnih prometnicah so se nekoč vrstile gostilne in delavnice. Ljudje so se ukvarjali s furmanstvom, po cestah je ropotalo na tisoče vozov. Tiste čase danes obujemo z vsakoletnim furmanskim praznikom, enim iz vrste privlačnih, tradicionalno obarvanih prireditev v teh krajih. Podzemne utrdbe in bunkeri Alpskega zidu, dvorci in srednjeveški gradovi, ostanki protiturških taborov, rimskega obrambnega zidu, rimskih naselbin in prazgodovinskih gradišč. Vojske različnih zavojevalcev so že od rimske dobe naprej po svojih potrebah krojile pokrajino zelenega krasa, veliko bolj kot druge dele Slovenije. V parku vojaške zgodovine Pivka so različni vojaški eksponati pregledno razstavljeni. Več tisočletno vojaško zgodovino tega območja pa povzema stalna zbirka Regio Carsica Militaris. O burnem dogajanju v teh krajih zgovorno priča več kot 700 let star Predjamski grad. V njem je nekoč živel legendarni vitez Erazem Predjamski. V njegov spomin vsako leto domačini organizirajo množično obiskan viteški turnir Srednjeveško tržnico. Pod gradom vodniki s svetilkami vodijo obiskovalce na raziskovanje manj znanega jamskega sveta. Snežnik je čudovit bel grad in velja za enega najlepših in najbolje ohranjenih gradov na Slovenskem. Nahaja se v idiličnem okolju. Odlično ohranjena notranjost nam odpre pogled v življenje višjega sloja pred stotimi leti. Drobce vsakdanjika tukajšnjega prebivalstva zanimivo predstavi tudi Notranjski muzej v Postojni. Zeleni kras. Poln energije in razigran, vas skozi vse leto vabi pod nebo, med naravna čudesa in na svež zrak. Ne glede na to, kaj je vaša strast. Jahanje, kolesarjenje, pohodništvo, zgodovina, kulinarika ali morda odkrivanje podzemnega sveta, jo boste tu srečali v njeni najlepši obliki. Zeleni kras ob vsakem letnem času ponuja enkraten splet naravnega in lepega, starega
in dinamičnega. Obiščite nas, sami, s prijatelji ali z družino. Pokukajte naokrog in uživajte v zapeljivem prepletu stoletnega izročila in neokrnjene narave. Dobrodošli med prijaznimi domačini. Čas pri nas teče bolj počasi. Naše zgodbe obljubljajo prvovrstno doživetje. Doživite najlepše. Odkrite zeleni kras.